Dobrodošel, dragi gledalec, v mojo spletno učilnico. Ker so slovenskim šolam crknile, sem se odločil narediti eno svojo. Učilnico zgodovine in seveda učilnico mimov. No, sedaj pa zvezki in svinčnike v roke, ker to bo na testu. Začenjamo z glasbeno klasiko, ki so jo nekateri poimenovali tudi najboljši slovenski reperski komad. Čeprav verjetno sarkastično, ampak jaz mislim, da je vseeno nekaj resnice na temu. Ker tudi če je pesem površinsko nedodelana, nam ponuja brezčasen vpogled v človeško naravo in nas same. Pa tudi ker rep je splošno za nič. Govorim seveda o reperju Kameleon in njegovem hitu V letu sem v disko. Dobar dan, dobrodošli. Kameleon in the house. Ja, rekel je Kameleon. Normalen človek bi na tej točki prekinil snemanje, rekel, a ne, gremo še enkrat, ampak ne on. Ker take napake niso nekaj, kar video pokvari, ampak izboljša. Tu je že drugi komad, ki sem ga posnel že doma. Praktično isto kapo ima kot tip iz Comeback Steve mima. In to čeprav je ta komad nastal prej. Ta video ni spremenil samo slovenske kulture, ampak svetovno. Dobro, komad, vsaj men, če vam bo všeč, če vam bo, če ne pa ga ne poslušati. To je Schrödingerjev komad. Hkrati ga poslušaš in ga ne poslušaš, dokler se ne odločiš, če ti bil všeč. Pa poslušajte. V letu sem v disko, motherfucker. Na ključ je, da se ime pesmi V letu sem v disko rima na posnel sem eno drisko. Ne vem, sami presodite, motherfucker. V letu sem v disko, pogledaj na okrog, kaj se kaj dogaja, nič se ne dogaja. Ne vem za vas, ampak iz literarnega vidika je to besedilo do jaja. Usedil sem se, spil sem en Red Bull. Pošel se mi, 4-5 pičk. Gledalec tukaj skoraj vpraša, kaj so rekle. Kje je pa tvoja mama? Kaj si se zgubil? Nisem v miru, vsaka mi je zamorila z autogram. Dej mi autogram, jebeš autogram. Kači mi autogram. Ta mim je odličen, ker zmeša neke svoje fantazije pomembnosti s tehtno družbeno kritiko. Ker kdo se je spomnil autograme? Zakaj puščamo ljudem v spomin isto stvar, ki jo dajemo na dokumente in pogodbe? Ko da folk hoče, da jim nekdo ukrade identiteto? V glavnem, Kameleonu je pol dovolj tega diskota in gre domov, ampak tudi biti doma se hitro naveliča. Nisem imel nad za delat, prvi sem v Big Ben, kupil sem nad. Še komu to zveni, ko da reče kupil sem denar? Kupil sem nad. Nakupovanje v Big Bangu opiše skoraj tako realistično kot njegovo žuranje v disko. Pa nikoli ne objasni, kdaj se to dogaja, ker zveni, kot da je bilo vse v istem dnevu. Kar je zanimivo, ker kako je Big Bang še vedno odprt, ko ga neha žurat? Kaj, je šel v disko do poldne? Mislim, pol ni čudno, da se nič ne dogaja. PlayStation, pa še tamo in PSP, en sem, kaj sem je žen, zjebu. Mesom dvojko, kupil sem trojko. Ponovno vabi gledalca v razmislek. Mel je dvojko, kupil je trojko, kaj enke ni rabo, ker jih dobi že dovolj v šoli. Kaj grem v studij, kaj dobim, pritme s Jurjem na roko, a če je dober komad, mo več. Ne ve sicer točne cifre, ker se še ni zgodilo. Jo skozi nekem lopam, pa se pa že zmatra. Drug dan spet uletim v disko, kaj je že skosem vstak deno nemu disko. In tu se pesem obrne in se naenkrat vprašamo, skozi v disku. Je to dejanski disko ali njegovi starši samo tako rečejo stavbi, kjer ga pustijo čez dan? Kot vidite, se Kameleon z besedami poigrava na več nivojih. Maš srečo, da si punca, če bi mi nekjer nudil preveč namoril, bi šel na prvo, za meni hec, dobro, včasih, če je res ne hec. Noro, dobesedno noro. Kot bi nekdo rekel, jaz sem straight. Dobro, vsake toliko seksam s kakšnim tipom, samo res sem straight. Ampak za to navidezno norostjo je neki smisla. Ker ta komad ni samo ikona slovenske meme scene, ampak tudi ogledalo repu na splošno. Pošel se mi, 4-5 pič, kaj sem pošel dan. Zemel bom vejem, te najnovejše, kaj grem v studij, kaj dobim. Pritme s Jurjem na roko, mene sem važen, da jaz dobim dost
keša, da si kaj kupim, da kaj ulaufam. Ker jaz imam ženske in jaz imam denar, je poanta nekje 99% vsega repa. In to je spet ta pronicljiva družbena kritika tega genija. Zato si je dal ime kameleon, ker kot kameleon se tudi on zlije z okolico, tako da jo ponaša. Wow, IQ 200 plus potrjen. Sedaj pa naš drugi mim, ki prihaja iz Ljubljane in se je zgodil daljnega leta 2007. Ampak kot se to rado zgodi, je potem malo poniknil in prišel nazaj na površje komaj leta 2015. Zdaj, ta novica nikoli ni dobila internetne popularnosti, ki si jo zasluži in tudi zato jo komentiram, ker moje delo je popravljanje takih zgodovinskih napak. Nastala je, ko so 4. oktobra 2017 odprli Hofer v Ljubljani in ljudem se je zmešalo. Ne kaže kar tako zamuditi priložnosti, da bi lahko kaj to kupili tudi ceneje. Pa ne stane, kolikor hoče. Kako novinarji obožujejo take besedne igre? Ljudje kupujejo ceneje, pa naj stane, kolikor hoče. Študentje strojne fakultete ne dobijo seksa, pa da se jebejo. Take fore. Bela tehnika se je prodajala kot kruh. Kruh se je prodajal kot heroin. Varnostniki so situacijo komaj obvladovali. Marsikdo je v trgovino želel kar preko vrste. A ja, to je Hofer. Jaz sem mislil, da je mimo vrste. Vem, da kdo iz mimo vrste to gleda. Dajte mi kdaj sponzorirati, no bojte carje. Oni v mater budale. Niste čakali vrst. Počekuo sem malo, za tu p***arju. Se nič ne rabim, jer kleče sem vodu uzeti. Ampak vrsta je, ne morate prek vrste. Ma p***arji materi njima vrsta. Ta del je odličen, ker lahko res vidimo, kako laže na polno. Tip se ni hotel preriniti not, on je samo hotel klešče. Ker to je nekaj, kar gaš ponovadi kupiti v Hofer. Klešče. Sicer pa se je prek vrste skušala prebiti tudi s dvomesečnim dojenčkom. Kot da gledaš neko postapokaliptično dramo. Ponavadi je folk, o ne, dojenčka ima, odstopi iz sedež. Ko so televizije na 50% popusta, doma bi ga pustila z možem, ali pa tistemu, ki ga je naredil. Niš televiziji za cip. Ko so iz trgovine odpeljali želen nakup, pa je bilo vse pozabljeno. Vidno zadovoljna je s Hoferja odšla tudi 85-letna Neda, čeprav se je med prerivanjem odrgnila do krvi. Vrata me je porino noter. Kdo vas je porino? En naslednji, ko je hotel kaj kupati. To je bila krmasa, ko se je vrgla na mene. Zveni, kot bi nekdo pripovedoval, kaj se mu je zgodilo v mož pitu. Glej, to sem si naredil, ko me je ograjo porinu. Kdo te je porinu? Mojem pijan Čeh je hot splezat na oder. Ful dober koncert. Pa super je, ker tega mima niso oblikovali samo nakupovalci, ampak so vanj prispevali tudi novinarji. A marsikoga bi odvrnila že misel, da je treba na pralni stroj, če tudi za pol ceneje čakati dobri dve uri. Kaj šele, da bi se v tej vrsti drenjali zgolj za nove rjuhe. Pa so bili tudi takšni, tako poceni rjuh se menda ne da kupiti nikjer. Reče, so bili tudi takšni, ampak tip, ki ga kaže, več kot očito nima samo rjuh. Kaj, so mislili, da ne bomo opazili one ogromne televizije odzade v vozičku? Po moje so ta prispevek šli snemat, samo da imajo izgovor, da pridejo mimo varnostnikov notri in grejo v šoping. Sej, sploh se ne rabiš lagat. Zakaj pa to snemate? Za televizijo. Prerivanje pred trgovino pa se je še vedno nadaljevalo. Zdaj, ko je korona in krizno stanje, ne vidiš takega kaosa pred trgovinami, kot ko je bila bela tehnika na popustu. To so te prioritete v lajfu. Čeprav, mogoče pa smo se ljudje normalnega obnašanja naučili prav iz takih videov. Verjetno ne. In tukaj je še naš tretji mim za danes. Izvira iz Štajerske in je ena večjih in pomembnejših slovenskih internetnih senzacij vseh časov. Ker vsak ima naj glasbenika, naj športnika, naj youtuberja, ampak vsi imamo samo enega naj komentatorja. In to je Anton Žogo Brcnov Borković. Pridružil se mi je še tretji kandidat, Anton Borković iz Jakobskega dola. Pozdravljen, Anton. Pozdravljen. Kako da se prijavil na nagradno igro? Ker sem se pač htel pozanimati, pač kako to zgleda, ne, tudi, pa tudi me zanima takšno delo, ne. Kot komentator, pa tudi kot novinar, ne, včasih. Si se že kdaj preizkušil komentiranje? Ne, nisem še to za prvič. Upam, da bo uspešno in pač rad bi poskusil, ne. Tudi jaz ti želim enako veliko sreče. Hvala. Odličen začetek.
Tukaj že takoj vidiš, da bo ta video dober, ker to je najbolj nenaravna človeška interakcija, kar sem jih kdaj videl. Po mojem mi ne bi bilo tako neprijetno v lastni koži, če bi z družino začeli gledati film in bolj počasi ugotovili, to je pornič. Žoga brcno. Brcno, spet žogo, evo. Žogo brcno, legenda. Upam, da tip kdaj komentira ping-pong. Žogico vdaro, spet žogico vdaro, ah, kak je to tim latijo? Beli, ma žogo. Kdo je igral? Ja, Maribor in Beli. Leti naprej, evo, Mariborčan ga je spotaknil, skoraj no, ni bilo, ne. Dobesedno vsak stavek je comedy gold. Fant ne bi znal opisati ene minute tekme normalno, pa da mu ugrabiš družino. Žoga spet gre v avt. Gremo naprej, igra. Evo zajc. Dajmo zajc, dajmo zajc. Ful se hoče pohvaliti, da pozna prijeme kot tipa, ki ga je lihar prebral. Evo, skoraj fal, eni bi to zdaj posnetek spet skoraj. Se opravičujem. A ja, to je posnetek. Jaz sem se pa lihar spraševal, kako to, da so začeli igrati v slow motionu. Glava, dobra glava. Gremo naprej, Maribor, Maribor. Ni Maribor, jaz mi je spet Maribor. Zgleda, niso vse glave v tem videu enako dobre. Pa ful dobro, kako očitno navija za Maribor. Čeprav kot komentator bi se mogel truditi vsej malo biti nepristranski. Ampak ne, tip ne gre niti tako daleč, da bi se naučil ime druge ekipe. Za njega so to Maribor in... Deli, deli spet naprej deli. Ali bo gol to? Ni gola. A je gol, je. Ej, nič takega, se zgodi tudi profesionalnim komentatorjem. Streli in gol. Ti se samo potrudi še naprej tako slikovito opisovati dogajanje. Veselje. Žalost. Maribor je tak zgubo, ne morate verjeti, ne. Škoda za Maribor. Škoda, za Maribor, meni vseeno, dajmo boljši. Da se niso več potrudili. Komaj čakam nadaljevanje tega videa, ko bo tip najtrener. Okej, fantje, treba se bo več potruditi. Ti v obrambi, dej se tam malo več potrudi. Pa ti v napadu, ti se tudi trudi več. O, zajc, dajmo zajc. On se pa tak trudi. Kje je obramba, niker. Gremo, Maribor. Šampion. Naprej, gremo. Evo, zdaj podaja. Zdaj pa bo 11 metrka. Leti. Balon. Sodnik spet hoče karton pokazati. Ali je še kdo dolg pleten med to igro? Da vidimo. Ne, ostali so samo na ključni mimo idoči v dresih. Vsi nepotrpežljivi so igralci. Kaj bo zdaj? Ali bo Maribor tisti, ki bo dal gol, ali ne bo? Ja, kdo drug bo malo težko iz penala. Evo, desetka. Desetka zdaj. Ajmo desetka. Dajmo desetka. Sorry, desetka, če bi hotel, da ve tvoje ime, bi se ga mogel na večje napisati. Čaka. Razgibuje se, tada. Strel, evo strel. En gol. Navdušenje, ki ga tukaj pokaže, je skoraj tako, kot ko si ti sklopi grelec za vodo pri čaju. Aha, je. En je to za 1-1 ali je to 2-1. Bomo videli zdaj gori. 1-1 je za Maribor in Livarno. Livarno, kaj smo slovili. Imena za Bele še vedno ne ve, tako da je 1-1 za Maribor. To je bil zdaj lepi gol, na sicer iz 11 metrov, ampak drugače bi lahko še bili boljši. Ja, škoda, da se Maribor niso še več potrudili. Zdaj še prikazuje posnetke, ali bo Maribor še naprej uspešen, bomo videli naprej. Če se sprašujete, kako še naprej, če je 1-1, pozabljate, da je 1-1 za Maribor. Sicer občutek sem imel zdaj kot prvič, ne, malo bolj, bom rekel, res tremni, ne. Res? Nikoli ne bi rekel. Ne, ampak za prvič je bilo to, kaj jaz mislim, super. Kaj? S čim ti to primerjaš, da se ti je zdelo za prvič okej? Kaj si izgubil nedolžnost z ribežnikom? Če prav bi večkrat nastopil, verjetno bilo boljše. Tako dober komentator, da potem komentira svoje komentiranje. In to zdaj je bil komentar na komentiranje. Deal with it. To pa upam, da bojo glasovali tudi za mene, da bom čim več glasoval. Najlepša hvala za... da bo pač so me glasoval za mene, ne? Zakaj toliko gleda naokoli? Zgleda kot mačka, ki nekdo sveti z laserčkom. Ne, ta video je pa res epski.
Tip zgleda, kot da še nikoli ni videl nogometa, ampak je presenečen, kaj te ljudje delajo z žogo na igrišču. Si videl ti to? Žogo brcno! In ta mešanica simpatičnosti, treme in totalne nekompetence je tudi kriva za enega najboljših videov, ki so kdaj nastali na slovenskih tleh. Za video, ki je pomagal sooblikovati Slovenijo kot narod, pa če na boljše ali na slabše. Najbrž na slabše. In to je tudi ves čas, ki smo ga imeli za današnjo uro. Upam, da ste se kaj naučili in da ne boste vsega takoj pozabili. Tako kot vas večina pozabi, kliknite like in se naročite na moj kanal. Dragi učenci, do prihodnič.